Ja, tako je nekaj. Evo, zdaj smo lih začeli. Dobro jutro, Nedžad je tlele. 25. juni. Rožnik, kva je, ne se zdi, da je Rožnik. Nedžad bo povedal, kako ga zjutraj pokajo. Bi rekel, streljajo v pluča, da ne more vdihniti. Ne. Pa že včeraj so priznali, da smo zmagali. Smo zmagali. Na svetovni red smo premagali. Nedžad. Mihael, Belis, pa Egidi, to, kar smo mi trije naredili, ni naredil noben na svetu. In neče, da kar hoče še skos ubiti. Še skos preko... Ne odnehajo. Remote... Neural monitoringa. Neural monitoringa. In ELF, EMF, EPLC. ELF, EMF, orožja. Ko vlečejo frekvenco na elektromagnetno polje in potem me z njo streljajo po pljučih vsako jutro, da imam eno osmino vdiha recimo v pljuča. Evo, to se zdaj le dogaja. In da te muča s kašljem. Vsak človek živi na določeni biološki frekvenci in ima vsak organ svojo biološko frekvenco. Oni pa te frekvence v bistvu, kako bi se izrazil, zmotijo biološko frekvenco na človeku in zadevo naredijo umetno z drugo frekvenco na pljuča, da zgubiš kapaciteto pljuč, zmanjkati kapacitete pljuč in začneš kašljati in te potem mučijo tako s kašljem. In potem, ko kašljaš, mučaš se. In tako so mi naredili tudi srčno po pušanju in pljučni edem. Na isti način. Leta 2021, 27.8. malo prej. V glavnem 8. mesec. 8. mesec, august 2021. Imam tudi odpustno pismo iz bolnišnice in tako naprej. So mi naredili srčno po pušanju in pljučni edem. Z mučenjem, s kašljom. Imajo razne folk regrutiran, da se protiteroristična specijal. Da ima imena povej, kdo je na začetku sodeloval. Odmaknil od tega primera. Definitivno Katarina Kresal. Definitivno elita satanistična slovenska. Definitivno NPU, kaj je FBI, protiteroristična specialna enota in Sova. Oni so bili vedno. Pa so pa zdaj črne ovce slovenske državljane rekrutirali, kot da sem jaz pod lažnimi okoličinami, da sem jaz nevaren, kar so tudi spisali papirje v leta 2017, ko sem prvi začel mi vršiti organized stalking, organizirano zalezovanje. So spisali papirje, da sem narkoman, samomorilc, nevaren za okolico. Vse laži. Enega mojega testa v nobenih drogah nikoli nisem imel, nikoli nisem uporabljal nobenih substanc razen marihuane. Pa kar nisem imel nič. Drugega, ko sem v krvi najdel marihuano, ko sem na papirjih imel že prednjo naprej spisane papirje, ko sem prišel iz Bosne, da me izklevetijo, da sem uporabljal kokain. Potem, v krvi ni bilo kokaina, ampak je bila marihuana in potem so se obesali na marihuano. Kar ni mogel biti, oni so mislili, da bom jaz mrtv 2017, kad pridem. Da me bojo opravili v norišenci na tabletih in da itak več ne bom neč vedel, ker so me močno opravili s haldolom, razpredalom, rivotrilom in tako naprej. Ampak jim ni ratal. In ostalo so te papiri, ki hodijo za mano in mi potem niso dali pravne poti, da jih zbijem, ker sem pisal brezplačno pravno pomoč, so mi dali še številko butli, BPP 604/2018, rekel pa, da nisem pravilno vložil in da taka vloga ne vela. Pa zakaj ste mi pol dali številko, če vloga ne vela? Pa rekel, da sem po internetu poslal, a nisem. Tako da... Zdaj me močno streljajo, ker imam to vse zbranim in vso to dokumentacijo držim v rokah. In še novo, ker so spet lagali. Me je pa klical prijatelj iz otroštva, Vido Mahen, ki je zgleda prestopil na njihovo stran.
In me je prosil, 4 ure preprečeval po telefonu, da grem v psihiatrijo in da si pridobim papir, da sem nor. Da to mi bo pa ful olajšava v življenju. Komu je pa lahko to olajšava, ker so me že prvič klevetli. Se pravi, in mi razlagal, kako je propadil s fermo in tako naprej, tako da tukaj, kjer kdo propade, so ponavadi oni odzadi. Iluminati, država in v bistvu država, ki vod policijo, ki vod vse. In udbo in tako naprej in naredijo ljudem propad, da ljudje propadejo, da te pol lahko oni lažje dobijo v svoje roke. Ker kaj ti propadaš in ostaneš brez denarja, oni te z malo denarja lahko kupijo. Tako tudi kupujejo režime. Naredi vojno, osiromaši državo in jo potem kupi za čist mehno vsoto. Prej je, ne vem, recimo, en posel v državi bil vreden 300 milijard, potem ga kupi za 30 milijonov. In podobno, ali pa še manj. In tako dobivajo ljudi na svojo stran, dobivajo režime na svojo stran, dobivajo institucije na svojo stran, dobivajo policijo na svojo stran, dobivajo farmacijo. Ljudi, ki so potem veseli, da delajo za 200-300 evrov, samo da imajo karkol, ali pa 500, ali jim pa oduzamejo vse možnosti za služka, pa se lahko za bitcoine hekersko nabijajo prek interneta denar, da slikajo od ljudi privatnosti in to prodajajo po svetu na dark webu in tako naprej. Neča tlovi črtev, že 61, 62 mesecev, 24-7, slow kill, no touch torture, se pravi, počasno ubijanje, ubijanje brez sledi, tortura brez sledi, nadaljavo konec. Bog z vami.